Kaj še lahko storite pri zaključevanju poslovnih knjig do 31. decembra letošnjega leta? Današnja tema je trenutno zelo aktualna, in sicer priprave na zaključek poslovnega leta 2020, zaključni račun. Na webinarju boste lahko prisluhnili opomnikom, na katere moramo biti pozorni, pomisliti ali jih opraviti še pred koncem leta. Recimo, pri poslovnem poročilu družbe, popis sredstev in obveznosti, osnovna sredstva, terjatve, obveznosti, popravki in slabitve sredstev in virov, potem raziskave in razvoj ter s tem povezane davčne olajšave, tudi ugotovitve inšpekcijskih kontrol FURS-a, davčne olajšave pri davku od dohodkov pravnih oseb in še čem drugemu. Današnja predavatelja sta iz podjetja Revidera. Dobrodošla. Revidera je tudi član SBC-ja, gospa Renata Flis, pooblaščena revizorka, in gospod Andrej Flis, pooblaščeni revizor. Webinar bo moderiral Goran Novkovič, izvršni direktor SBC-ja. Veseli smo, da se je na 20. SBC webinar tokrat prijavilo skoraj 70 slušateljev. Očitno je današnja tema izredno zanimiva zaradi trenutnega časa in seveda tudi zaključka leta. Webinar bo potekal tako, da bomo poslušali predavanje in nato boste predavatelja odgovarjala tudi na vaše vprašanja. Vprašanja lahko zastavite v pogovoru, chatu, lahko jih zastavite na koncu, lahko jih napišete že med predavanjem, odgovore pa bomo priskrbeli ob koncu predavanja. Na koncu webinarja prav tako lahko zastavite vprašanja, tudi z dvigom roke v aplikaciji z gumbom Raise your hand ali dvigni roko, tretja ikonca. Ko vam bom predal besedo, prosim vklopite zvok, po potrebi tudi video in zastavite svoje vprašanje. Kot rečeno pa lahko tudi v možnosti chat. SBC webinar bomo snemali, tako da boste danes tekom dneva prejeli tudi posnetek webinarja, prezentacijo in tudi kontakta obeh predavateljev za morebitna kasnejša vprašanja. Preden začnemo, prosim še enkrat vse, ki ste se nam pridružili po začetku tega uvodnega dela, da izklopite zvok in video, obenem pa predajam besedo najprej gospe Renati Flis, nato pa bo za njo predavanje imel tudi gospod Andrej Flis. Gospa Renata, beseda je vaša. Dober dan. Dober dan. Lepo pozdravljeni iz Revidere. Kot smo že bili nagovorjeni, se slišimo? Se slišimo, gospa Renata, kar izvolite. Slajd vidite? Super. Tako je, vidimo tudi slajd. Dobro. Naše podjetje Revidera se pozna z vami, vaš član je, in je predvsem naše delo okrog revidiranja, zaključevanja, vodenja poslovnih knjig. In zato smo se odločili, da je to naša neka taka paradna tema, ki smo si jo izbrali za današnji dan oziroma za 20. webinar. So postopki, o katerih moramo razmišljati med pripravo oziroma zaključevanjem poslovnih knjig, in eden izmed pomembnih del, ki je pogoj za dobro zaključevanje poslovanja v letu 2020, je seveda inventura. Za inventuro je pomembno, da se predvsem odločimo in da postopek dela povezan z inventuro pripravimo v nekem takem redosledu, kot ga vam jaz izkazujem. Najprej se moramo odločiti, kako bomo izvedli, kdo bodo sodelavci. Navadno v družbah imamo iste sodelavce, izdelamo načrt po datumih, to se pravi terminski načrt, in nato imenujemo popisne komisije. 3 člani plus 1 rezerva je že dobrodošlo, da je tista skupina, ki je zadolžena za popis ene skupine sredstev ali virov sredstev. Seveda pri pripravi za popis moramo imeti na razpolago podlage. Ponekod, vsekakor, če imamo zaloge, morajo skladiščniki pripraviti svoja mesta, police, delovna mesta, vendar v sami popisni komisiji naj ne bi sodelovali skladiščniki oziroma ti, ki vodijo evidence za poslovne knjige, ampak
ostali sodelavci drugi. Medtem ko ti, ki pa so odgovorni za sama sredstva, pa naj bodo pripravljeni, da obrazložijo, da pregledajo, da z kakimi mnenji ali pokažejo kakšno mesto, kje se mogoče kako sredstvo nahaja. Ko se popis približuje koncu, je potrebno seveda še raziskati viške in manke. Ali so to res viški, ali so to res manki, kajti ti imajo vpliv na izgled oziroma na saldo v poslovnih knjigah. In ti imajo tudi posledico v davčni obravnavi teh viškov in mankov. Od tega mora biti treba plačati DDV ali kasneje davek od dobička. Zato je to kar zelo pomembno se pogovoriti o nastalih razlikah. Tudi mora biti o tem, so sankcionirani določeni ljudje. Zaradi tega je to eno pomembno področje. Pred izdajo sklepa o viških in mankih. In naslednja situacija, ki sledi poročilo o inventuri, je potem tudi knjiženje stanja, dejanskega stanja in popisa inventure. In seveda arhiviranje dokumentacije, ki je popolnoma na koncu, ampak z samo dokumentacijo se srečujejo tako odgovorni kot računovodje, kot revizorji. Jaz sem najbolj zadovoljna, ko mi v računovodstvu pokažejo popis vseh stanj sredstev in virov sredstev. To se pravi od osnovnih sredstev do denarnih sredstev, do terjatev, obveznosti, da je to vse tako lepo pripravljeno, da ti je jasno, da delavci oziroma odgovorni delavci vedo, kje imajo kaj in kaj se pod določeno postavko skriva. Ker če je inventura narejena samo pri zalogah in pa samo IOP-ji, to se pravi, in še mogoče osnovna sredstva, to je tisti minimum. Če pa je po celotnih postavkah bilance stanja, je pa razčiščeno vse, kar se nahaja v poslovnih knjigah in je razčiščeno vse, kar se nahaja v poslovnih knjigah in vem in sem prepričana, da drugi vedo, kateri dokumenti so vzadaj. Naslednjo taki v procesu pripravljanja zaključnega računa je sestavljanje letnega poročila. Samo letno poročilo je sestavljeno iz poslovnega in računovodskega poročila. To nam je znano in jaz bom samo malo preletela, da se malo spomnimo, ker če bi hotela pripravljati specialno za računovodje, bi to bilo mogoče samo ta slajd razširjen in poglobljen, tako pa bi rada malo več povedala za opomnik, kaj bomo pozorni. Zato bi rekla, da poslovno poročilo in računovodsko poročilo je zelo pomembno. Nekateri kar tekmujejo, kakšen bo izgled, ni pa pomemben samo izgled, ampak tudi vsebina. Seveda se poslovodstvo odloči, v katere podrobnosti bo razkrilo določena področja. To bi naj bilo, podlaga za razkritje bi naj bil pravilnik o računovodstvu. Če pa tega ni, pa sledimo svojim postavkam v poslovnih knjigah. Poslovno poročilo moramo dati 3. meseca po koncu poslovnega leta in v 4. mesecu po koncu poslovnega leta konsolidirano letno poročilo. Običajno in za srednje družbe in tiste, ki poslovodijo v Sloveniji, veljajo slovenski računovodski standardi. Če pa se podjetje odloči, ali je take oblike podjetje, da mora voditi po mednarodnih standardih računovodskega poročanja, potem pa je seveda
podležen tistim standardom, ki pa niso bistveno različni od naših slovenskih standardov, ker bi rekla, vsako leto se malo jim približujemo. Če se pa prostovoljno odločimo za vodenje poslovnih knjig pod mednarodnih standardih, pa moramo to namero imeti v veljavi minimalno 5 let. Tu sem navedla, v naslednjem slajdu sem navedla razlike med malimi, mikrodružbami, srednjimi in velikimi družbami. Tudi če enkrat pridemo v eno velikost družbe, potem je ta veljava upoštevanja velikosti družbe in pa razkrivanja skladno z velikostjo družbe 2 leti. In tudi, ko prenehamo biti, recimo, srednja velika družba, pa mislimo, da imamo dosežke take, da ne bi bili zavezani v srednjo veliko družbo, moramo ta razkritja in pa vse, kar je s tem povezano, še 1 leto obdržati. To se pravi minimum 2 leti not in minimum 2 leti ven. To velja predvsem za nekatere, ki so zapadli v srednje velike družbe, in bi potem naslednjo leto poslovanje malo slabše in mislijo, da lahko, da jim ni potrebne revizije, ampak še naslednjo leto morajo imeti revizijo, potem pa lahko zopet račun vodijo in se obnašajo kot mala družba. Nekaj o konsolidaciji, jaz o tem imam nekatere slajde, o katerih si lahko prečitate, ampak o tem poglobljeno ne bi. Konsolidacija je za velike družbe, pomeni, da če je podrejena družba in nadrejena družba, potem se vprašamo, ali je potrebna konsolidacija, ali smo dovolj veliki, da zapademo pod te kriterije. Poslovno poročilo je seveda slika nekako podjetja, kako se pojavi na spletu, kako pač lahko tudi konkurenca pogleda vaše poslovno poročilo. Poslovno poročilo glede na velikost podjetja mora vsebovati neke minimume, ampak vsebuje najmanj navedbo nekih poslovnih dogodkov, ki so se zgodili po koncu leta. To je bilo za leto 2019 kar zelo aktualno, glede na COVID. Potem pa tudi, če pride do... Kaj me slišite? Slišimo, zelo redo. Hvala. Potem pa tudi, če pride do kakšnega nepričakovanega dogodka v družbi, do likvidnostnih težav ali kaj podobnega. Vsekakor v prvem delu nekako navedemo, da se hočemo razvijati, da naše podjetje... Gospa Renata, sam trenutek, jaz na svoji strani zdaj pa ne vidim PowerPoint prezentacijo, če poslušate, lahko še enkrat, vidim tudi, se drugi javljajo, da ne vidijo prosojnic, če lahko samo še enkrat naložite PowerPoint prezentacijo. Andrej. PowerPointa ne vidijo. Prosim. Evo, odlično, že malo vidimo. Super. Hvala. Vidi se, lahko kar nadaljujete. Hvala lepa. Ja, za potrpljenje. Malenkost. No, in to bi naj bilo nekako v enem uvodu, seveda pa v skladu z dobrimi praksami in pa z poslovno prakso je navadno v samem začetku nagovor poslovodstva, predsednika nadzornega organa ali pa direktorja. Tukaj se tudi navedejo podatki o družbah, o družbi, koliko ima delnic, koliko ima kapitala, kje je stacionirana, kakšna je uprava in pa ključne poudarke v poslovanju, pa morebitni tudi podružnice.
Samo računovodsko poročilo sledi proti koncu in v njemu pač navedemo vse računovodske izkaze in pa priloge, ki smo jih dolžni priložiti k računovodskim izkazom, ter pojasnila. Pri računovodskem poročilu morajo biti analiza in nekaj o izkazanih računovodskih izkazih. Kaj je tistega, ki je deviacija, ki odstopa, in pa kaj je tistega, kar bi bilo potrebno še obrazložiti k računovodskim izkazom. Seveda pa ne obrazlagamo vsake številke. Moramo se držati pomembnosti. Poročilo o povezanih družbah je sedaj po ZGD-ju pomembno. To poročilo pripravlja družba, ki je podrejena. Ona navede vse promete, vse pomembne dogodke, ki jih je imela z nadrejeno družbo in predvsem, ali je bila prikrajšana, ali je v kaki posel bila prisiljena, ali je imela kako škodo. Na koncu sledi povzetek, ni bilo škode, vse prikrajšanje je bilo nadomeščeno in pa, če pa tega ni, pa seveda je neugodno za to družbo in za povezano družbo. To poročilo pregleda tudi revizor. Pri letošnjem letu, v letu 2020 in v letu 2019, bo potrebno pridati tudi tveganje glede na poslovanje COVID in pa subvencije, ki smo jih bili deležni ali pa jih nismo bili deležni. In kako je bilo naše poslovanje prizadeto. Situacija je posebna, ko bomo šele konec leta lahko ugotovili, ali bomo morali ene subvencije vrniti ali bomo do njih upravičeni. Zaradi tega bi jaz predlagala, da seveda sledi razkritje, kako smo bili prizadeti, ali nas v poslovanju COVID ni prizadel, vendar poslužimo se tega, da vse te državne pomoči razkrijemo v poslovnih knjigah ločeno. Da bo delo na koncu leta lažje, ker so ta državna pomoč, ki je bila iz naslova prispevkov in pa davkov, in pa tega kriznega dodatka, ki je veljala samo v prvem delu, te državne pomoči nam, če smo bili upravičeni, nam ne bo potrebno vračati. Mislim, sigurno ne. Medtem ko druge državne pomoči ali pa nadomestila, ki smo jih prejeli, pa so pod vprašajem, dokler ne bomo opravili zaključnega računa oziroma zaključili poslovnih knjig, ne bomo vedeli. Zato bi jaz predlagala, da te ne knjižimo med prihodke, ampak jih imamo med obveznostmi in potem, ko se prepričamo, opravimo ustrezno evidentiranje. Pomembna postavka v samih računovodskih izkazih so naša osnovna sredstva, to je sestavni del aktive in pa hkrati tudi bilance uspeha, kar je povezano z amortiziranjem. Konec leta moramo pogledati, ali imamo zajeta vsa sredstva, ali jih nimamo, ali imamo aktivirana vsa sredstva, ki so kot investicije v teku, ali smo na investicije dali vse stroške, ali so to tisti stroški, ki jim pritičejo ali ne. Zaradi tega je nujno, da se malo spomnimo, da nimamo investicij v teku, ki jih že zdavnaj uporabljamo kot sredstva v uporabi, v proizvodnji ali za pridobivanje prihodkov. Opredmetena osnovna sredstva, to so naša sredstva, s katerimi proizvajamo, pridobivamo prihodke, jih evidentiramo običajno po nabavni vrednosti, lahko pa tudi po modelu revaloriziranja, prevrednotenja, takrat pa se poslužimo ocenjevalca vrednosti. In seveda še to, da če imamo osnovna sredstva prevrednotena, potem se moramo odločiti za skupino sredstev, ki jih bomo prevrednotili.
Pomembna postavka so ponekod neopredmetena, to so naši programi, to so naši stroški razvijanja, če imamo dolgoročne stroške razvijanja, stavbna pravica, dobro ime. Načeloma teh ne slabimo, se od ta sredstva amortiziramo, če jim le lahko določimo dobo koristnosti. Finančne naložbe, to so naložbe v druga podjetja, povezana podjetja, finančna sredstva, naložbe v vrednostne papirje, tudi te ob zaključku leta pogledamo, ali imamo vse evidentirane, ali smo vse posredovali v računovodstvo, ali je računovodstvo mogoče kaj takega izpustilo, ali niso bili seznanjeni, da je to finančna naložba in ali je ta naložba velja na borzi, ali se moramo prepričati o njeni vrednosti, ali moramo pridobiti ocenjevalca vrednosti. Pomembna postavka zaloge, ki je seveda tudi, tako kot vse te, ki jih navajam, z popisom povezana. Vendar tu moramo biti pozorni, ali imamo zaloge, ki so nekurantne, ki se že dlje časa ne obračajo, ali jih bomo odpisali in tudi vprašati se moramo, ali naši rezultati mogoče zdaj so taki, da dovoljujejo večjo prečiščenje zalog. In poglejmo, kako imamo to v pravilniku, ali se držimo pravilnika in vrednotenja. Tako da okrog zalog je kar pravi razmislek in prava poslovna odločitev uprave in pa vodstva računovodstva potrebna. Terjatve. Seveda smo že začeli zdaj z 30. oktobrem in bomo še enkrat ponovno jih usklajevali 31.12. Seveda 31.12. bomo popisali stanje terjatev in pogledali, ali imamo sporne, ali imamo tožbe, ali imamo terjatve zavarovane. Pogledali bomo, ali so dolgoročne, ali je potrebno oblikovati popravke. Mogoče imamo katere terjatve tako daleč v tožbi, ali so podjetja oziroma naši partnerji v stečaju, da jih odpišemo. Te seveda posamično, drugače pa pogledamo, kako imamo v pravilniku predpisano okrog odpisa in popravko terjatev, ali jih bomo v procentu odpisali. To je predvsem glede na izkušnje v preteklosti. Dejstvo pa je, da jih moramo tudi razkriti, ali so zapadle, ne zapadle ali zapadle 60, 90, 360 dni. Ta pokazatelj nam veliko pove. Naložbene nepremičnine, to je, če imamo naložbo v stanovanja, v kakšne druge zgradbe in jih seveda potem ali jih prevrednotimo, ali jih imamo po nabavni vrednosti, takrat sledi amortiziranje. Od tega pridobivamo seveda prihodke naložbenih nepremičnin. Kapital, še vedno se zgodi, da se iz različnih razlogov zgodi, da imamo registriran kapital na AJPES-u oziroma v registru drugačno vrednost kot v poslovnih knjigah. Ali v računovodstvo nismo posredovali, računovodstvo ni bilo ažurno in ni preverilo, tako da to je vsekakor dobro. V letnem poročilu opisati lastne deleže, lastne poslovne deleže, lastne delnice in pa kaj so to presežki iz prevrednotenja, katera prevrednotenja smo naredili. Seveda tudi opišemo, če se nam zgodi, da smo pokrivali izgubo ali da moramo, ali da bomo oblikovali ene, druge ali katerekoli od teh navedenih rezerv. Seveda o tem se uprava posvetuje in uprava sprejme sklep. Tudi obveznosti, kratkoročne in dolgoročne, moramo popisati in uskladiti z bankami. Pregledati moramo, ali imamo knjižene vse obresti, ki so sledile na 31.12., ali smo dobili vse dokumente in predvsem pa pravilno razvrstiti, ali so
kratkoročni dolgovi ali so dolgoročni, ker vemo, da tisti dolgoročni, ki zapadejo v naslednjem letu, so kratkoročni. To je včasih problem za določena podjetja, ker jim je zelo pomembna boniteta in se tukaj merijo številke, ali bodo prekoračili zadolženost glede na ročnost. To je pač treba malo prej o tem razmisliti, ne pa zadnji mesec oziroma že po preteku 12 mesecev. Vse družbe, ki so zavezane reviziji, bi naj oblikujejo rezervacije za odpravnine, jubilejne nagrade in pokojnine. Te pripravi aktuar, družbe lahko oblikujejo tudi rezervacije za reorganizacijo, za dana jamstva, to je predvsem tiste družbe, ki izdajajo garancije za svoje proizvode, potem so še druge rezervacije, kot sem jih navedla, za kočljive pogodbe in podobno. Seveda pa za to morajo biti pripravljeni neki projekti, programi, plani, to mora biti nekako tako opremljeno, da je prepričljivo in pa da izkazuje resničnost. Prihodki so iz več vidikov pomembni. Ali jih primerjamo z analitičnimi evidencami, recimo terjatev, ali jih primerjamo z stroški, ali so vsi prihodki, ali so prihodki, ki so izkazani, tudi že bile opravljene storitve, in pa prihodki seveda glede na davek, obračun davka od dohodkov pravnih oseb, ki pa ali pa iz dejavnosti, ki sledi kot obdavčenje družbe. Pogovarjamo se konec leta, ali smo vse storne, ali smo vse bonitete, ali smo vse izstavili, ali smo pregledali odložene prihodke, ali smo nedokončana dela pri projektih pravilno ocenili, ali so zajeti vsi prihodki prodaje blaga in storitev. Pogovorimo se tudi o eventualnem razvrščanju, o prihodkih, ali imamo od državne pomoči, ali so subvencije na rezervacijah ali v prihodkih, in pa ali smo prodali osnovno sredstvo, ali se mora nahajati, in pa tudi sem spadajo finančni prihodki, ki pa so večji ali manjši in pomembnejši ali manj pomembni. Slabitve sredstev, jaz bi tukaj in potem bom zaključila, problematika slabitve sredstev je ta, če ugotovimo, da v družbi so sredstva izkazana po višji vrednosti, kot so dejanska oziroma kot so po pošteni vrednosti, potem mora slediti slabitev sredstev, sicer pa ne. Oslabitve sredstev je obvezna takrat, ko to ugotovimo. Oslabitve sredstev običajno ne opravlja družba za sredstva, ki jih uporablja. Za tista, ki jih pa ne uporablja, pa je to potrebno, da se o tem vpraša. Sedaj pa bom jaz kar predala besedo Andreju. Vam pa želim, da pripravite čim bolj lep in pa seveda uspešen zaključni račun, lepo letno poročilo, tako da bodo zadovoljni zaposleni in pa tudi inštitucije in vaši poslovni partnerji. Hvala za poslušanje in nadaljuje Andrej. Lepo pozdravljeni. Upam, da se slišimo in da vidite tudi vsi. Lep pozdrav, Andrej, vse vidimo. Kar izvoli. Super. Ja, bomo morali malo pohiteti, da ujamemo vseeno tisto uro nekje. Nekako smo rekli, bi tudi si pogledali, kakšne so aktivnosti ob zaključku leta, na katere se dejansko večinoma že vsi tako ali tako poznate, morda pa gre za to, da vas lahko spomnimo na določene stvari, kako znižati davek ob koncu leta. Seveda tukaj imamo poleg davčno priznanih odhodkov
lahko podjetje uveljavlja tudi olajšave, ki jih ureja Zakon o davku od dohodkov pravnih oseb. Pa če prvo pogledamo davčno priznane odhodke, tukaj gre predvsem za odhodke, ki niso neposreden pogoj oziroma niso posledica opravljanja dejavnosti. To so odhodki, ki imajo značaj privatnosti in odhodki, ki niso skladni z običajno poslovno prakso. Vsi poznate to strošek reprezentance, kateri so priznani v višini 50%. Potem imamo tukaj noter obdarovanja in božičnice. V decembru se lahko zaposlenim izplača v višini 42 evrov za otroke, kateri so stari do 15 let. Darilo zaposlenemu je tukaj možno. V davčno osnovo se ne vštevajo te bonitete, če v posameznem mesecu ne presegajo 15 evrov. Potem imamo obdaritev poslovnih partnerjev, ki je tudi v višini 42 evrov, in božičnica ali 13. plača, ki jo delodajalec izplača delavcu, je enako tudi ni davčno priznan, je davčno priznan odhodek, ki znižuje davčno osnovo. Saj gre tukaj za dohodek, ki je predmet obdavčitve po zakonu o dohodnini. Potem še imamo tukaj sponzorstvo. Tukaj gre za razliko med donatorstvom in sponzorstvom, več kdo to tudi zamejuje oziroma enači. V resnici pa tukaj sponzor prejme račun in takšni odhodki so davčno priznani, če gre za strošek, ki je potreben za pridobitev obdavčljivih prihodkov. Potem imamo, nekaj smo že rekli, glede rezervacij. Kot rezervacije se priznajo praviloma, to so dolgoročne obveze, ki izhajajo iz preteklih dogodkov in niso odvisne od prihodnega poslovanja. Rezervacije se lahko oblikujejo za dana jamstva, za reorganizacije v podjetjih, za pričakovane izgube izkočljivih pogodb. Ne vem, če seveda je 10% možnosti, da pride do kakšnih reklamacij, za pokojnine, jubilejne nagrade in za odpravnine. Kot je že Renata omenila, mora biti v letnem poročilu to lepo razloženo in argumentirano, zakaj so v takšni višini oblikovane rezervacije. Potem je omenila tudi oslabitev zalog, katero se priporoča, da se naredi, če se ugotovi, da knjigovodska vrednost presega tržno, in enako je tudi pri osnovnih sredstvih. Naslednja stvar, kjer imamo tudi in so davčno priznani odhodki, je izplačilo poslovne uspešnosti. Tukaj zakon o dohodnini določa izvzem dela plače za poslovno uspešnost iz davčne osnove dohodka iz delovnega razmerja. Ta je do višine 100% zadnje znane plače, katera mora biti objavljena na Statističnem uradu, in ta je za september sedaj objavljena okrog 1800 evrov. Plačilo za poslovno uspešnost je del plače, zato mora biti vedno izplačano v denarju in ne v delnicah, bonih ali kakšnih drugačnih ugodnostih v naravi. Razlika nad zneskom te plače, torej nad 1799, pa se všteva v davčno osnovo dohodka iz delovnega razmerja. Seveda tudi za izplačilo poslovne uspešnosti morajo biti izpolnjeni določeni pogoji, da je poslovna uspešnost davčno ugodna. Ti pogoji pa morajo biti izpolnjeni kumulativno. To je, da mora biti pravica do izplačila določena v internem aktu ali v kolektivni pogodbi. Pri nas je to v večini primerov, je to v internem aktu. Bomo potem še pogledali malenkost. Izplačilo mora biti neposredno povezano z poslovno uspešnostjo delodajalca in del plače za poslovno uspešnost se lahko izplača le enkrat letno. Kar pomeni, da če je nekdo dal to januarja 2020, sedaj v decembru tega več ne more. Lahko izplača, vem, da plača vse davke in prispevke. Če pa je
dal lani v decembru 2019, pa lahko to tudi v letošnjem letu naredi. Merila za pridobitev pravice in za višino izplačila morajo biti enotna za vse delavce. Torej morajo imeti vsi delavci možnost, da navedena merila izpolnjujejo. Prav tako merila ne morejo biti določena različno po poslovnih enotih, obratih, oddelkih, kategorijah delavcev, ali pa ne morejo biti vezana na neko individualno uspešnost posameznega delavca. Hkrati pa tudi merila ne morejo biti za vodstveni kader drugačna, saj v takem primeru pogoji za bolj ugodno davčno obravnavo niso izpolnjeni. Torej mora biti tudi za vodstveni kader in za vse enaka. Navedeno pa ne pomeni, da morajo vsi delavci dobiti absolutno enak znesek. Temveč, da uspešno sprejmejo vsi delavci, ki izpolnjujejo ta pogoj, kateri je naveden v aktu delodajalca, in vsi delavci morajo biti s tem aktom seznanjeni. Pri tem pa zopet ni nujno, da pogoje dejansko vsi delavci izpolnjujejo. Zato tudi ni nujno, da so dejansko vsi delavci upravičeni do tega izplačila. Za nekatere je že to znano, za nekatere morda manj, je pa tudi udeležba delavca pri dobičku. Tukaj olajšava za izplačilo dobička posameznega leta predstavlja davčno osnovo. To je ponovno so seveda za to določeni pogoji potrebni, mora biti pripravljena pogodba med družbo in zaposlenimi o udeležbi pri dobičku, katera mora biti notarsko overjena. Pogodba mora biti registrirana in odobrena na Ministrstvu za gospodarski razvoj, ter pogodba mora veljati za vse delavce. Le z vpisom pogodbe v register je možno uveljavljati to olajšavo, katera pa je lahko 70 ali 100%, odvisno kdaj se izplača. Če mi izplačamo po prvem letu, je davčna olajšava 70% in tudi 70% zmanjšanje plačila prispevkov za socialno varnost, torej davkov in prispevkov. V primeru, da izplačamo pa po 3 letih, pa je leta 100%. Naslednja stvar, katera je tudi možno, seveda bolj gre proti zaključnemu računu, to so pa davčne olajšave, pa morda na hitro, da vseeno spomnim, katere so te možne uveljavljati pri obračunu davka od dohodka. Kot prva je olajšava za zaposlovanje, katera je v višini 45% plače za prvi 2 leti, pod pogoji, da je, ne vem, starost zaposlitve pod 26 oziroma nad 55, za nedoločen čas, ter da je v zadnjih 6 mesecih bil prijavljen na zavod. Potem imamo tukaj olajšavo za zaposlovanje invalidov, kjer je možno znižati davčno osnovo v višini 50 oziroma 70%. Olajšava za izvajanje praktičnega dela, če se vzame dijaka, študenta po učni pogodbi za izvajanje praktičnega dela, tukaj v višini 20%. Potem imamo olajšava za PDPZ, torej prostovoljno dodatno pokojninsko zavarovanje. Če podjetje financira pokojninski načrt, lahko uveljavlja zmanjšanje davčne osnove za premije prostovoljnega dodatnega pokojninskega zavarovanja, ki jih plača delno ali v celoti v korist delavca. Potem imamo olajšave za donacije. To poznate, da grem malenkost hitreje tudi skozi. To poznate, tukaj je možno davčno osnovo znižati za 0,3% obdavčljivih prihodkov, če gre za humanitarne, invalidske, socialno-varstvene institucije. Če pa gre za društva, ki delujejo v javnem interesu, kulturne namene, pa se le-ta lahko še zniža za dodatnih 0,2%. Naslednja olajšava je v primerih, ko podjetje svoja sredstva namenja za nakup opreme
in neopredmetenih sredstev. Tam lahko uveljavlja znižanje osnove v višini 40%. So pa tudi tukaj seveda določene omejitve, tako ni, ne vem, nakup pohištva ni noter vključen, pisarniške opreme, tudi vsa vozila niso, gre za upravičena so vozila na hibridni ali električni ter tovorna z emisijo Euro 6. Je pa še tudi tukaj pri tovornih so določene kategorizacije po homologaciji, zato je vedno smotrno, da se pogleda, ali resnično tisto vozilo spada in je upravičeno do olajšave. Omejitev je tukaj, da se 3 leta ne sme odtujiti. Morda ena izmed bolj zanimivih olajšav zadnja leta, to pa je olajšava za vlaganje v raziskave in razvoj. V zadnjih letih se vedno več govori o tem, vedno več podjetij se tudi odloča za to, je pa na drugi strani tudi davčna uprava vedno bolj pozorna in vedno več kontrol izvaja na tem področju. Tukaj je, če podjetje vlaga, lahko uveljava zmanjšanje v 100% investiranega zneska. Vlaganje mora biti opredeljeno v poslovnem načrtu, prenos je možno enako kot pri olajšavi za investiranje naslednjih 5 davčnih obdobij in če smo dobili za kakšen razvoj, kakšna nepovratna sredstva, v tem primeru moramo ta znesek odšteti od davčne olajšave. Sama olajšava je opredeljena v Zakonu o davčnem postopku v 55. členu. Posebej je pravilnik o uveljavljanju davčnih olajšav, ter potrebno je upoštevati tudi navodila Frascati, na katere se tudi davčna uprava sklicuje. Kaj sploh so raziskave in razvoj? Raziskave in razvoj delimo na notranje raziskovalno dejavnost, katera je manj prisotna v gospodarstvu. Tukaj gre za raziskovanje določenih materialov, specifičnih, novih rešitev, predvsem pri materialih, napravah, proizvodih, procesih in storitvah. Veliko bolj pogosta je razvojna dejavnost, kjer gre za notranjo razvojno dejavnost. Tukaj pa se uporabljajo specifična znanja v praktičnimi izkušnjah in tako. Tukaj gre, tako kot je navedeno, predvsem za razvoj konkretnih praktičnih rešitev, najbolj za nove, boljše naprave, proizvode, karkoli, razvoj orodij, konstruiranje novih prototipov, konstruiranje in delovanje poskusnega obrata. Torej vse, dokler ne gre v klasično proizvodnjo. Zelo težko je določene aktivnosti tudi razmejiti, kaj je razvoj in kaj je dejansko klasično. Če tako pogledamo, če je glavni cilj neke dejavnosti nadaljnja tehnološka izboljšava proizvoda, potem to sodi v raziskave in razvoj. Če pa je proizvod že obstaja na trgu in je predvsem, da se to proda na druge trge, ne vem, Ameriko, Azijo, v tem primeru pa to ni več raziskave in razvoj. Kot osnovno merilo vzamete to, da je mora biti prisotnost pomembnega elementa novosti. Če nekako povzamemo iz tega, mora biti, ko rešitev nekega problema ni tako jasna nekomu, ki pozna osnovno splošno uporabno znanje in metode na nekem področju. Če morda tukaj nekaj primerov v industriji, so to lahko prototipi, pilotski obrati, razne recepture, novi načini odpiranja določenih stvari, nove sestavine, zlitine, novi postopki kakšni. Pri programski opremi pa gre predvsem ali za razvoj novega jezika, naj bo to strojni jezik, naj bo to novi programski jezik, ali pa izboljšanje procesov, zato da bo veliko manj zaposlenih. Če je v tem smeri razvit
vaš programski jezik, kateri bo zmanjšal število zaposlenih in dolgoročno povečal prihodke ali pa povečal samo količino proizvedenih. V tem primeru se takšna programska oprema razvita pri vas smatra kot raziskava in razvoj. Na koncu še morda stroški, kateri so tukaj, stroški dela oseb, kateri delajo na tem. Ministrstvo vedno bolj pregleduje, kako se evidentirajo stroški oseb dela na projektih, zato morajo biti temu ustrezno priložene časovnice. Nakup raziskovalne razvojne opreme, če ste jo kupili striktno za razvojni oddelek, v tem primeru ta osnovno sredstvo mora biti izločeno iz olajšave za investiranje, torej tiste 40%. Stroški materiala in storitev, kateri so se uporabili za razvoj, stroški izobraževanja, stroški potnih nalogov razvojnih, sejmov, prototipov, zaščite intelektualne lastnine, stroški pogodb z zunanjimi strokovnjaki, stroški sklenjeni z raziskovalno-razvojnimi organizacijami in osebami. Skratka, vsi stroški, kateri so bili namenjeni za razvoj določene aktivnosti. Sama raziskava in razvoj mora biti pripravljen poslovni načrt, kateri mora biti pripravljen v skladu s pravilnikom in veljavno zakonodajo, vsebovati mora minimalne zahteve in mora omogočati nadaljnjo kontrolo preverjanja tega. In v nadaljevanju še ob oddaji zaključnega računa in davka od dohodka pravnih oseb, izpolnjevanje obrazca, kateri se pošlje na davčno. Sam poslovni načrt mora vsebovati najmanj naslednje stvari, to je naslov projekta, opis vsebine, aktivnosti, menike, načrtovana sredstva, realizirana sredstva in na koncu tudi rezultate. Kot eden izmed stvari pri raziskavah in razvoju bi še omenil, je tudi vpis v raziskovalne organizacije, torej na Agencijo za raziskave in razvoj, kjer je vse bolj pogosto tudi ministrstvo želi videti, da če se uveljavlja olajšava, da je tudi podjetje vpisano. Ni to kot pogoj, vendar je ministrstvo veliko bolj prijazno, bom rekel, pri morebitni nadaljnji kontroli. Tudi glede vlaganja v raziskave in razvoj je veliko različnih mnenj, tudi ministrstvo jih je dalo, so objavljena, katere vam jih, če kdo želi, lahko posredujem, lahko tudi se o posameznih vaših morebitnih raziskavah pogovorimo, pa proučimo, ali to je. Jaz se vam najlepše zahvaljujem, hkrati vam pa v letu 2021 želimo z strani kolektiva in družbe Revidera srečno, uspešno zdravja, da bi ta virus prebrodili in da bi plačali v 2021 toliko davka, da bo primerno odmerjeno za nas in za državo. Hvala lepa, če pa so kakšna vprašanja, pa izvolite. Spoštovana Renata, spoštovani Andrej, najlepša hvala za to res natančno in izčrpno sistematično prezentacijo. Vabim naše udeležence k vprašanjem. Lahko, kot sem že dejal, vtipkate v ikonco zgoraj chat ali pa tudi dvignete roko in seveda zastavite vprašanja. Medtem ko mogoče čakamo kakšno vprašanje, eno vprašanje mogoče z moje strani. V zadnjih letih je bilo precej hude krvi ravno pri olajšavah za raziskave in razvoj. Vi verjetno kar dobro poznate prakso, ali se zadeve na tem področju kaj bolj umirjajo z vidika pravil, da so bolj jasna v praksi, ali je še vedno kar precej težav? Sama pravila so zelo jasna, kaj so raziskave in razvoj in kako mora biti pripravljeno.
Največ težav je bilo v preteklih letih, da upravičenci niso ustrezno pripravili dokumentacije. Sam načrt, kateri mora biti že na začetku leta, in realizacija ni bila pripravljena v skladu z pravilnikom. Potem nekateri so dajali noter se tudi amortizacija, katera ni upravičena, vendar mora podjetje zaračunati. To je sedaj po novem davčna pravi, da mora podjetje interno izstaviti razvojnemu oddelku račun. Potem naslednja, gre predvsem za to, da če je dokumentacija upravičenca urejena ustrezno in dokumentirana, potem ni težav. Tudi pri zaposlenih, če so časovnice, če je nekdo zaposlen 100% na razvoju, potem na davčni pustijo to skozi, če pa je nekdo v deležu zaposlen, rečemo 20%, pa želijo točno za kateri projekt in časovnico, koliko časa je kdo kaj dela. Vemo, da je bilo kar precej razlik, mogoče pod vprašanje samo, precej razlik po dejavnostih, predvsem v IT sektorju so nekateri seveda bili različnih mnenj, kaj je pravzaprav raziskava in razvoj oziroma plod tega, kaj pa ne, zaradi tega, ker se tam zelo hitro spreminjajo zadeve. Ja, veste kaj, to je zelo predvsem, kako zna nekdo tudi tolmačiti posamezno in utemeljiti. Predvsem v IT-ju je nasplošno tudi zelo težko reči, kaj je raziskava in razvoj, kaj ni. Tako da predvsem se tukaj potem, ali je sposobno poslovodstvo in tisti ustrezno predstaviti, da to predstavlja raziskavo in razvoj in da je to novost na tem trgu. Imam še eno vprašanje. Se opravičujem, ni pa pogoj, tako kot so včasih, da morajo za to biti objavljene, ne vem, znanstvene dizertacije nekje. To pa ni. Ni več, ok. Imamo eno vprašanje. Kaj pa glede nagrajevanja zaposlenih, glede na letošnje razmere, še kakšen dodaten nasvet mogoče? Je kaj specifičnega zaradi covida pri nagrajevanju? PKP in tako naprej. Pri nagrajevanju je letos samo, kolikor jaz vidim, še večji problem. Zato, ker uspešnosti oziroma nekega dodatnega izplačevanja in nagrajevanja bo težko pri zaposlenih se odločiti o tem, ker so dobili državno pomoč. Državna pomoč pa nekako omejuje razna izplačila in nagrade. Če je podjetje dobilo državno pomoč, odvisno katero, potem mora prvo pogledati, ali je pogoj, ali izpolnjuje pogoj, ali bo moralo vračati, oziroma če izplača nagrado, potem je omejeno in bo sledilo vračilo. To se pravi, da letos ni nič kaj novega, nič boljšega zaradi nagrad, je kvečjemu omejitev, dodatna omejitev. Ali ne velja načeloma? Ja. Ali ni načeloma tako, zdaj pa ne vem, kako je pa podrobnosti, samo vprašam, ker verjetno so kakšne podrobnosti tudi v ozadju, da je pri državnih pomočeh iz zornega kota kriznih ukrepov prepovedano izplačevanje dividend, nagrajevanje zaposlenih pa, da ni omejeno. A je tudi nagrajevanje zaposlenih? Ni egzaktno še napisano, da ni, ampak dividende, nagrade vodstva, lastnikov, te pa so omejene. Ja. Ok. Še eno vprašanje imam jaz. Verjetno se bo letos pogosto dogajalo, mogoče samo drug zorni kot, verjetno se bo letos pogosto dogajalo, da zaradi COVID razmer marsikaj, kar je bilo v pogodbah določeno med dvema partnerjema, ni bilo izpolnjeno in bi rada predstavila vsaj del teh obveznosti, seveda tudi plačila na naslednje leto. Imate kakšen nasvet, kako to najbolj lahko naredijo? To je najbolj v praksi, najbolj praktično. No, jaz mislim, da je tu zelo pomembno vlogo igra inventura in sestavni deli inventure. Če pogodbe niso izpolnjene, če niso bile plačila, zaradi raznih vzrokov se to že zazna pri inventuri, potem pa sledijo tudi druga dokumentacija podporna, ki nekako podpira to situacijo, ki je v firmi. Sigurno pa bo tega kar zelo veliko. In tudi
bodo čudne situacije, ali ne bojo izdelki predani, ali bo ta postopek daljši, kot bi bil običajen, in to bo problem. Ustrezno je dokumentirati, ne? Potrebno je ustrezno dokumentirati, zakaj se določeni razmejujejo, zakaj prihaja do teh sprememb. Z nami je kar še več kot 50 slušateljev, tako da očitno je zelo pozorno, sam sem malo mogoče spremežljiv pri vprašanjih. Pa bom jaz še enega zastavil, čisto splošnega, še eno vprašanje imamo, pa ga se bomo potem dotaknili, ampak to splošno moje vprašanje je, če bi lahko po vajinih izkušnjah pri zaključnih poročilih rekla, kaj so tiste 3 zadeve, kjer podjetja mogoče največ napak naredijo? Kje jih mogoče najbolj zaznata? Ja, v letnih poročilih je, ko mi delamo revizijo, dostikrat ugotovim, da se ne držijo obveznih razkritij po ZGD-ju. Pozabijo na recimo zavarovanja, razna, potem, ki so jih dali ali pa dobili, in pa na pomembne dogodke, ki so se zgodili, ki jih mogoče tudi ne želijo razkriti, ne. Dostikrat je to tudi tako neprijetno je, ne. Ampak če je pomemben, je boljše razkriti, kot pa iti kar mimo. Transparentnost je najpomembnejša. Matjaž Petan postavlja naslednje vprašanje. Poslovodstvo želi delavcem izplačati nagrado za poslovno uspešnost oziroma božičnico, sebi pa ne. To je predtekst, ne. Podjetje po drugi strani zavezuje tudi kolektivna pogodba, na podlagi katere so zavezani, da se nagrada za poslovno uspešnost oziroma božičnico izplača vsem zaposlenim, tudi poslovodstvu, vendar pa bi v tem primeru morali vračati finančno pomoč. Zanima ga naslednje, kako lahko podjetje izplača poslovno uspešnost ali božičnico za ostale zaposlene brez poslovodstva z ugodnejšo davčno olajšavo, da ne bi bilo potrebno vračati prejete pomoči, oziroma ali lahko družba izplača v primeru, da ne uveljavlja ugodnejše davčne olajšave za zaposlene brez poslovodstva, na primer božičnico, določeno s sklepom poslovodstva, ali bi v tem primeru tudi morali vračati prejeto pomoč? Jaz bom samo to rekla. Prvo moramo razlikovati božičnico pa poslovno uspešnost. To je prvo. Zdaj, če se pa pogovarjamo ali božičnici, če se pogovarjamo o božičnici, ni problema, se lahko izključi. Če se pogovarjamo o poslovni uspešnosti, to je uspešnost delovanja podjetja, takrat, to je druga vrsta, tukaj ne plačajo dohodnine, tukaj pa si zapiše razlog. Sklep naredi, ne, popravek tistega notranjega akta. Ja, pa kolektivni je, ne, ampak to še tudi sedaj ni eksplicitno dorečeno, ali bo to veljalo ali ne, kajti tu prihaja do kontroverzije, izplačilo poslovne uspešnosti, na drugi strani pa vračilo, ne. Tako da na tem področju se še sedaj tudi ne ve, ali bo sploh potrebno ali ne. Menimo pa, da je veliko boljše, da se naredi sklep, da se izloči glih z tega namena. Pa se pove, razkrije se. Ja, žal. Zaradi ene take plače ali pa nagrade vodstva ne morejo vsi delavci trpeti, če so do tega upravičeni in če je podjetje res poslovno uspešno, ne. Kaj bi pa moralo biti v tem sklepu zapisano? Ja, razkriti situacijo, da bi moralo priti do vračila in zaradi tega se vsi vodstvo oziroma uprava, lastniki odločajo, da se izključijo. Ja, prostovoljno se prostovoljno se izključijo, da ne bojo zašli v težave na drugi strani, ne. Tako. Ja. Okej. Dobro, vprašanj nimamo več. Imate mogoče vidva še kaj za dodati? Ne, mislim, da ne. Smo tako teleskopsko preletela, da Če ima kdo, je naš kontakt, tudi na spletni strani, drugače smo tu, tudi vi boste posredovali naprej, pa lahko potem nas kontaktira ali preko telefona ali preko maila. Ja. Tako je. Najlepša hvala obema. Upam, da se še kdaj vidimo, dobrodošli tudi s kakšno specifično temo, ki bo aktualna v kakšnem trenutku, tako da se vedno lahko na ta način posvetujemo, pa tudi prenesemo določene vsebine članom SBC prek SBC webinarjev. Tako je, na ta način smo prišli do konca današnjega SBC
webinarja. Še enkrat se zahvaljujem obema. Hvala lepa. Renati in gospodu Andreju. Srečno tudi vama. Boljše leto 2021 vama želim kot leto 2020. Posnetek, kot je gospod Andrej že omenil, današnjega webinarja bomo poslali, tako da ga boste lahko delili tudi z vašimi sodelavci. Vabimo vas tudi k neposrednim vprašanjem našim predavateljem po webinarju. Kontakte vam posredujemo danes tekom dneva. Posebej vas vabimo, da delite video posnetek s svojimi sodelavci, ki delujejo na področju zaključevanja poslovnih knjig, predvsem finančnikov. Verjamemo pa seveda tudi, da se kmalu spet vidimo na naslednjih SBC webinarjih. O aktualnih terminih vas bomo seveda sproti obveščali. Danes pa samo informacija, da letos bo na sporedu še en SBC webinar, in sicer 15.12. z Genom I, partnerjem SBC, na temo možnosti za prehod podjetij v brezogljično družbo. Pravzaprav se bomo pogovarjali o tem, katere možnosti ima podjetje pri projektih za prehode v brezogljično družbo. Najlepša hvala vsem za pozornost, ostanite zdravi in srečno še naprej. Hvala.